Ste vedeli, da na trgu kriptovalut lahko že z majhnimi vsotami, kot so recimo 1000 evrov, ustvarite izjemne donose? Potrebna je le prava strategija, pravilno upravljanje s sredstvi in razumevanje grafa. Na ekskluzivno povabilo Žana Nekrepa vam bom v torek pokazal mojo strategijo in še veliko več. Kliknite spodaj in se prijavite. Se vidimo.